Ker so jih ob ogledu stare fotografije preplavili nostalgični občutki, so se tri prijateljice in nekdanje sodelavke odločile to deliti s svojimi nekdanjimi kolegi. Slučajno sem našla sliko od leta 67, ko smo se slikali in sem rekla, zakaj se ne bi nekoč dobili zopet. In tako smo šli v akcijo, tri smo se zbrali in smo začeli klicati in uspelo nam je. Odzvalo se je okoli 20 nekdanjih delavcev Mariborskega tiska. Žal, eni so že umrli, enih pa nismo mogli dobiti. Tako da smo kar veseli, da nas je toliko, ker nekateri se res že 40 let nismo videli. Zato je bilo treba nadoknaditi mnogo pogovorov in se spomniti mnogih zgodb, ki so jih so ustvarjali v svoji delovni dobi. Lepe spomine, ja. Zelo lepe, ja. Ljudje so bili v redu, dobro smo se razumeli, pa vse je bilo ok. Česa se danes spominjate? Kaj ste delali v Mariborskem tisku? Ja, kliko sem delala, vse živo, kaj so imeli, koliko je tega bilo dosti. Koga vse prepoznate na fotografijah? Ja, vse, da vam lahko povem, ta je že pokojne. Ta je pokojna. Pa še več jih menda je. Poznam pa vse, to je naš oddelkovodja, to je bil rezač, to je moja malenkost, ampak ne vrano vredi. In kakšni so danes spomini, ko gledate te fotografije? Vprašajte, zelo lepi. Kaj vse ste vi delali v Mariborskem tisku? Jaz sem večina na zgibalnih strojih delala, večina. Pa se vam kaj toži, po starih časih so bili boljši, kot so danes? Zelo, zelo, zelo. Bili so časi, ko služba ni bila vprašanje in ko je bil priden delavec nagrajen, najprej s poštenim plačilom, potem z napredovanjem. Svojo zgodbo nam je na srečanju zaupal tudi Branimir, ki je oddelal tako rekoč vse nivoje delovnih mest v Mariborskem tisku, od vajenca do direktorja. Sem po končani šolo nadaljeval študij, najprej na srednji šoli, potem na višji šoli v Zagrebu. Mes pa sem vsaki mesec dobil odločbo na predovanju. Vodja izmene, vodja oddelka in do vodja obrata. Z privatizacijo je postalo sicer malo težje, ampak znanje, ki sem si ga pridobil v vsem tem času, mi je koristilo. Tako da sem napredoval najprej, na kar sem najbolj ponosen, da sem bil vodja tehnologije, to je najbolj strokovno delo dejansko v tiskarni. Po 10 letih vodja tehnologije pa sem se tako rekoč pred zaključkom delovne dobe odločil se, da bom postal direktor. To funkcijo je opravljal 2 leti. Pravi, da je bila najbolj naporna od vseh prejšnjih, tako da je komaj čakal na upokojitev. Zdaj, ko so se kot upokojenci srečali sodelavci, pa komaj čakajo, da bi se takšno druženje še kdaj ponovilo, da bi spet ugotavljali, kako so se spremenili, a v srcu ostali enaki.